radovedni, da bi raziskovali, da bi vas zanimalo. Bodite zdravi, pozitivni, močni, potrpežljivi. Berite, ker branje je sreča, branje je veselje in branje je znanje. Predvsem zdravja in poguma ter elana za novo leto. Počivec slovenske muzike. Želim ti veliko smeha, veliko Zoom sestankov s prijatelji in veliko naključnih srečanj na ulicah. Velik ljubezni, velik dobre glasbe, da dosežete vse cilje, ki ste si jih zadali in vse, ki si jih niste. Znanja tudi v novem letu pa ne pride karkoli hoče, ti nobed ne more vzeti. Pa predvsem pozitivno, ne? Glavo gor, vse bo okej, daj se nasmej. Skratka, svet imate na dlani. Radi vas imamo. In uživajte v vaši najlepši oddaji. Mua! Ciao! Ciao.